Pozdravljeni vsi, ki smo se tukaj zbrali. Torej, kot sem že rekla, ta sedeča karavana pred vami je Oštrog, Center za preiskovalno novinarstvo v Jadranski regiji. To je naš četrti javni uredniški sestanek. To so neki taki dogodki, s katerimi poskušamo javnosti predstaviti, na kakšen način mi debatiramo o temah, kako se opredeljujemo do njih, iščemo potencialne rešitve, postavljamo hipoteze, preverjamo, kaj smo ugotovili, kaj bi še lahko ugotovili. In predvsem smo danes tukaj zato, ker bi vse to radi počeli s tistimi, ki nas spremljate, berete, ste naši zvesti uporabniki. Ampak, ker smo decembra, smo se odločili, da bomo tale javni uredniški sestanek malce oplemenitli, ali pa mislim, tukaj ta karavana že greje, ker smo toliko stisnjeni med sabo, mogoče pa kakšni drugi niso toliko, zato bom prosila kar Majo, če nam predstavi, zakaj bo ta ljus, kot mi rečemo, javni uredniški sestanek malce drugačen. Super. Moja glavna naloga je biti sestavni del umetniškega programa. Sem glavna prevarantka v tem primeru, kar pomeni, da se moja točka v bistvu navezuje na prvo točko današnjega dnevnega reda, kjer se bomo ukvarjali s projektom Razkrinkavanje in kjer bomo pravzaprav pač ugotavljali, kako pač deluje resnica in kako delujejo lažnive informacije, kako se bo pač moja umetniška točka razvila, bo pa po moje pač razvidno med samim programom. Stala bom tukaj in ljudem točila kuhano vino. Pa bomo videli, koliko zelo bo sploh kuhano. Maja, imamo tudi nekakšne bone, ali lahko o tem še poveš? Seveda, o bonih lahko povem toliko, da jih dve dekleti delita na ključni mimoidoči. In bo za kuhano vino, seveda, in to brezplačno kuhano vino. Na kar jih tukaj čakajo že? In ko jih boste pač dekleti preusmerili sem, bomo videli, kaj se bo zgodilo, pravzaprav pa če je to presenečenje in za nas in za nje. Ampak po moje gostje že lahko vzamejo lonček pa ga dajo v škatlo, ne? Vsekakor. Ja, seveda, absolutno. Povedati torej, povedati, ker bom krajš, skratka. Imamo dve punci, ki tajla tapone za brezplačno kuhano vino. Tukaj je kuhano vino, a lahko prosim, Maja, pokažeš ta kozarček, da steče ven. Tako not piše lažna novica in te kozarčke bomo dali v škatlo in na konc uredniškega sestanka bomo izžrebali 10 prejemnikov kuhanega vina, ki ga časti Oštro. Če bo jih 10, bomo še videli, koliko bono bomo stalali. Potem ostali, ko dobila to ležilo nagrado. Badge Oštro, ki si ga še nisem dala gor. A ne, so že, evo, tukaj je. In to je to minuta za EPP, zdaj bo nadaljuje Klara. Ja, ampak jaz bi kar predlagala, ste vi dve za, da poskušate tega kuhančka pa ga date v škatlo. Da otvorimo to škatlo, no? Dajmo. Žal nimam pladna, izvolim nekaj. Škatla je tukaj. Pa ime je mora napisati glavno. Ja, tako. Sam se podpišeš. Na kaj, na hrpno stran? Kar na hrpno stran se podpišeš. Lahko napišeš. Samle. Ja. Pa se spišite skozi nekaj. Ja, rab eno. Pa bomo potem primerjali tvoje opisavo, ja? Ja. Bomo imeli tudi okaj. Nekaj se si prav spomeni. Ne bi bilo podatke, da bi zdaj to dan kam? Tako ne. In potem sledimo ovo. Evo, vse bomo. Pa vam ga dam kar jaz. Evo. Ok, našo škatlo s kuhančkom smo odprli. In zdaj pa gremo lahko malo bolj resno dalje. Torej, malo smo si zastavili teme. Predvsem sklep letošnjega leta je bil volilno oziroma predvolilno barven, kar se nas novinarjev tiče. Preverjali smo verodostojnost trditev političnih kandidatov letos večkrat, najprej na državnozborskih, potem na predsedniških in lokalnih.
Pa še referendum smo imeli, ne? Trojni referendum. Tako da me zanima, tukaj vodja projekta razkrinkavanje.si, Katarina Bulatovič, kako je potekalo delo, kakšne so te ugotovitve. Katarina, sicer zdaj pogled je uhaja proti kuhančki, pa je to ni nič narobe sicer, ampak... moram to povedati, da ena najpogostejših besed na naših uredniških sestankih je fokus in jo bom jaz zdaj tukaj kar ponovila, torej fokus, prosim. Kako je potekalo delo, kaj bi rekla, kaj smo ugotovili, kako komunicirajo kandidati na na volitvah in kakšne so bile razlike med državnozborskimi, lokalnimi in predsedniškimi volitvami oziroma kampanjo, kar se tiče predstavljanja stališč kandidatov, tem, o katerih so govorili. Živjo, bom povrskala po svojem spominu. Tam nekim spomladi smo se začeli spraševati že prej, pravzaprav, kako bomo zastavili letošnje leto, ki je bilo res nabito z trditvami in vsebinami glede volitev. In potem smo pravzaprav rekli, da bomo v bistvu nadaljevali s svojim delom v smislu preverjanja izjav kandidatov. In smo se začeli nekako tudi spraševati, kako se bomo lotili soočen. In potem smo nekako moji študenti, mislim, novinari projekta rekli, da pravzaprav ni mogoče tako hitro preveriti vseh izjav v času soočen. In potem je naša odgovorna urednica rekla, da se to da. In kmalo smo ugotovili, da se pravzaprav res da. In naredili smo plan o tem, kako bomo v živo preverjali trditve, ki jih izrečejo kandidati na volitvah. Na začetku je bila ena taka, vse, kaj se mene tiče, no, velika trema, kaj bomo odkrili in kako bomo preprečili vse napake, namreč ponavadi preverjanje traja kar nekaj časa. Sčasoma pa smo se ulovili in mislim, da je v kratkem času smo pravzaprav preverjali veliko trditev. No? Zdaj, kaj se tiče razlik, se mi zdi, da so državnozborske bile tiste, ki so bile nekako najbolj intenzivne in kjer je bilo tudi, se mi zdi, da po mojem občutku, nimam natančnih podatkov, ampak po mojem občutku največ nekih dezinformacij oziroma napačnih trditev, ki pa so se potem nadaljevale predvsem v lokalnih volitvah. Se mi zdi, da je bila predsedniška kampanja tako skoro v drugem krogu zelo menivojo, kaj se tiče debat. No? Če da smem čisto malo prekint, če čisto odkrito povemo, ne, lahko rečemo, da smo prav pri zadnjih volitvah oziroma predsedniških drugi krog imeli najmanj dela, ne, oziroma da smo doskrat se soočili situacijo, ko pač nismo imeli nekaj preveriti, ampak je vse držalo. res je, da debata pravzaprav na drugem krogu, predvsem res ne nivoja. No. Mislim, tako, ne bom rekla super in krasna in tako, kot bi morala biti, ampak nismo našli ničesar, s čimer bi lahko res rekli, da to pa res ne drži. Nismo našli ničesar, kar bi bilo res prevrljivo. No. Tudi če smo vedeli, da mogoče katerim kandidatom nabija, ne, to domače povedano, nismo našli nobenega vogala, kamor bi lahko, kako bi lahko dokazali, da to najdrži, no? Povej. Nika? Ja, živo, jaz sem Nika, jaz bi tle sam, da mi prosim tale kamo, živo, jaz sem Nika, se mi zdi to zanimiva opaska, kar se zdaj izpostavila, pa me sam zanima, še mogoče to povezuješ s tem, da ta soočenja pri predsedniških volitvah so bile teme bolj abstraktne.
so se bolj na abstraktni ravni vrtile, ne toliko okrog številk, dejstev in podobnega, za razliko od državnozborskih in lokalnih volitev, kar pa jaz potem povezujem, da je bilo to pa na bolj abstraktni ravni, pa jaz tudi povezujem s tem, da ima predsednik Republike v Sloveniji zelo, zelo omejene pristojnosti in ti bolj kot neki, ja, ta načelo je tako, bolj na taki, bolj konkretno ne moreš šeti, kaj ti tega ne moreš potem kot predsednik Republike izvršiti. Kakšno je tvoje stališče glede tega? Jaz se strinjam. Ja, res je. Se mi zdi, da je predsedniška funkcija tista, ki je med vseh najmanj, najbolj načelna, najbolj moralna, pa najmanj konkretna, no? Tako, kaj se tiče tega. Tako da, ja, se strinjam s tem, no? Zagotovo, ja. Se pravi, eno so teme, ampak verjetno tudi pač število kandidatov se je ožilo, ne? Pač na državnozborskih je bilo res ogromno, ne? In so... Kaj še eno lokalni? Kaj še eno lokalni? In so res, potem si rekla, nabijali faflali, ne? Po domače rečeno, ne? Lahko veliko, ne? A se ti zdi, da so mogoče vseeno s časoma, ker so opazili, da se v mediji, da smo pozorni na to, kaj govorijo, da so sami postali bolj previdni? Ja, sem pravzaprav opazil, da so recimo v lokalnih volitvah, zdaj, ko smo bili v teki pred mestno hišo, ne? Jovan Janković konkretno, recimo, v naslednjem soočenju, ne bom rekel popravil, ampak rekel pravilno, no? Potem, ko smo meni pravzaprav zastavili eno novinarsko vprašanje, glede nekaj povezavi za okoljsko k temu, no, skratka, na to sem kar ponosna, no, čeprav nimam dokaza, da bo to zaradi nas, ampak smo nekako pazili, da so bolj pazljivi pri izrekanju, no, tako. A imate še kakšno vprašanje morda v javnosti? Jo, jaz imam še eno vprašanje, sicer se spet dotika predsedniških volitev. Zdaj, dajmo čisto za kontekst. Jaz sem stara 23 let, se pravi, jaz nekega zgodovinskega spomina teh volitev nimam. Ampak sem pa imela občutek, da letos je bilo pa toliko velik teh soočen kandidatov za predsednika republike, da je bilo na konči kar tako prazno. Recimo čist tak primer, se pravi, na konc drugega kroga, v četrtek je bilo soočenje na RTV, v petek pa na Pop TV. Oba dva dneva jaz v času, ki je bilo to soočenje, meni bilo doma in sem pogledala potem za nazaj, ampak jaz vam povem, ko so kandidata vprašali neko vprašanje, jaz, ko sem to bolj spremljala, jaz sem že kar namestil lahko odgovorila, kaj bo sploh ne dva tudi povedala. Pač ratel je totalno predvidljivo in se jaz vprašam, a se nismo kar malo iztrošili glede, pač tudi kandidate smo iztrošili, ampak tudi javnost, koliko je pozorna, ker se je bilo pa izmer isto, nimamo nič več kaj novega zapovedati, ampak po drug stran sem pa zdi, da za lokalne volitve bi bilo pa lahko kakšno soočenje več. Jaz sem na soorganizator tega soočenja tle, ki je bilo v pritličju in so mi potem rekli kandidati, da tuk super, da je to bilo, ker so imeli eno soočenje na radiju, pa eno na RTV in to je bilo več ali manj to. In se zdi, da po en stran smo ful soočen poslušali predsedniških kandidatov, ki si že pač ni bilo nič novega zapovedati, po drug stanju pa na lokalnih volitvah bi pa lahko kaj več novega povedali, pa niso imeli možnosti. Ja, lokalne volitve so zelo težke za uloviti, ne, ker se dogaja po vsej Sloveniji in ker je res tako število kandidatov. Ne. Recimo tako, ok, se mestne občine so imele nekaj soočen, tudi na RTV, mi v občini Tržišti tega soočenja niso imeli niti med kandidati za župana. Kar je potem problematično z vidika tega, da pač niso izpostavljeni nekemu preverjanju tega, kar govorijo. Ne. Preveč občin imamo, da bi jih vse pohendla, no, tako pač. In tudi ne vem, kako jih pohendlajo tam, kjer so pristojni za to, da jih nadzirajo po porabo. Ampak danes ne govorimo o tem, danes govorimo o tem, kakšne so klaftral. To je zdaj že tretja domača beseda. Ampak bo Klara nadaljevala, ker nas zanima še malo, kako so, ja. Kako je naša mlajša polovica. Treje. No, Katarina tam, sami da so stari. Tukaj je ekipa razkrinkavam.si, ki je garala zdaj v tom predvolilnem času. Malo me zanima, kako ste to vse hendljali, ne? Kako ste zmogli. Ta soočenja so včasih potekala tudi ob kakšnih čudnih urah, ki so pač podaljšala krepko naš delovnik, ki ga itak nimamo, ne? Nimamo ur, ne? Ampak sen, ne? A so vam bile kakšne razlike med državnozborskimi, lokalnimi, predsedniškimi? Kako ste kaj to delali samo?
Jaz se, mislim, živel sem samo. Večino razlik ste že izpostavili. Meni se zdaj so bile tematike, no, tako čisto iz vidika, ne novinarja, ampak poslušalca, se mi zdela veliko bolj zanimive na državnozborskih. Ja, tako kaj pa gospa izpostavila, so se pa samo iste tematike začele ponavljati. In na predsedniških imen se zdaj tudi večinoma na lokalnih. No. Tako da, ja, to bi jaz dodal. A se spomniš morda, kolikrat ste nekaj začeli delati, pa sem gotovo, da lih zaradi te vse splošnosti ali pa vse občosti teme se ni dalo zadeve preveriti? Ja, večinoma. ne vem številka, koliko smo jih vse izjav preverili, ampak mislim, da smo se lotili na eno soočenje nekih 20 izjav, mogoče sta prišle dve v objavo, mogoče ena, mogoče nobena. Ja, to je bil res kar izjel. Katarina, imaš številko, koliko smo jih že? Ne, nimamo. Bomo pa imeli konc leta tudi to številko. V celem letu sigurno 100. 100. Ja, zdaj to je bilo izven mikrofona, spravi. Sigurno 100. Torej, vse volitve in tudi referendum. Ok, kaj pa Matija in Nina, kako pa je bilo vama delati te predvolilne razkrinke, pa predvsem ti v živo me zanima, ker si pod pritiskom časa in vkrati tega, da prav narediš, ne, da narediš tako, kot je treba. Kakšne so bile glavne težave tukaj? Predvsem je bila tukaj ta stiska časa, ki to je pritiskala, da si hkrati hitro poiskal, ampak tudi predvsem nisi smel biti pri tem površen. Ne. Zdaj, če en razkrink delaš dalj časa, imaš več časa, da eno temo naštudiraš. Ne. Medtem, ko si tam na live fact checkingu, pod tem pritiskom, da moraš takoj čim bolj v središče teme zajeti, da jo lahko razumeš in da potem lahko tudi ovrneš ali pa potrdiš nek dvom v dovršeno trditev. Nina, kako pa se je tebi zdelo? Recimo se mi zdi, da ko smo imeli taj life fact checkinge, je bilo pa tuk boljš, ali pa tuk večje zadoščenje, ko si nečemu prišel do dna, ker si pač ugotovil, da lahko na hitro prideš pač do neke stvari, ki bi jo recimo pa, če ne bi bil life fact checking delal, ne vem, teden, tudi dva včasih, tudi ja. Ja, mi smo uredništvo, ki ni dnevno in ni pod tem pritiskom časa, da gremo zvečer v tiskarno, tako da včasih kakšen restring res traja, kako je rekla Nina, ne, tudi dva tedna preden gre v objavo, gre pa v objavo šele takrat, ko je vse tipi-topi. Ok, a imamo še kakšno vprašanje, kar se... Jaz sem še mogoče to povedala, da naše razkringavanje, kjer so pač delajo naši najmlajši, stari, moram se malo kaj tudi z tega, koliko sem stara, je v bistvu tudi hkrati inkubator za bodoče novinarje, skratka, mi se zelo veliko ukvarjamo z njimi in vsi se skozi te procese zelo veliko naučijo, jaz mislim, no. Ne samo live fact checking, tudi pač zgodbe, ki jih sicer delajo in potem, ko osvojijo že neka znanja, ko vidimo, da že razumejo naše standarde, ki so pri nas zelo, zelo pomembni, imamo tudi svoj kodeks, jih počas začnemo vključevati v preiskovanje, pridružijo se kakšni tekoče preiskavi ali pa dobijo kakšno svojo zgodbo za delo tako naprej. Skratka, cel proces je tukaj za tem, kar počnemo in mislim, da so te izkušnje bile večerne z live fact checking sicer zelo, zelo, zelo brutalne včasih, ampak da so se res vsi veliko naučili in da v bistvu so naredili to nalogo z odliko, čeprav je bila zelo težka. Ok, po mojem smo to temo izčrpali. Jaz sem sicer htela malo Majo pobarati, kako nam gre. Jaz sem zelo veliko dela. Slišno te, prid nam povedati. Dej tudi mikrofon. Pravim, da imam zelo veliko dela s pojasnevanjem, s čim se pač tukaj ukvarjamo. In zakaj bomo kuhali vino? Mislim, da nam gre zelo dobro in da bo še kar veliko razlogov za to, da se bomo še naprej ukvarjali s preverjanjem registrarske informacije. A škatla je polna? Škatla se ne polni zaradi tega, ker ljudi malo zajde v roke in ni nujno, da se bodo potem pač vrnili nazaj. Okay. Kuhanček bo pa za nas počel, ne? Ja, bomo pa mi žrebali. Za tako gumne bo kuhanč, kaj nač ne bomo žrebali, sem bomo dali čakom. Ok, po mojo se lahko premaknemo v točki 2. Ja, izvoli. Ja. Torej, malo smo si zamislili, da bi besedo ali dve rekli o odprtosti registrov podjetij. To je mogoče nekaj, s čimer se vsakodnevno
Ja, se bom tebe prosila, Anoška. Ja. Mi ti ne soočamo, ampak je pa ena zadeva, ki je za novinarje in javnost zelo, zelo pomembna. Torej, gre se za to, da je register dejanskih lastnikov, torej informacija, kdo je končni lastnik podjetja, odprta javnosti. In pred kratkim se je na ravni EU-ja zgodilo nekaj, zgodila se je sodba, no ne nekaj, ki malce zapira ta vrata, oziroma kar dokončno, če se države ne bodo drugače odločile. Tako da, Anoška, mogoče te o tem. To je zelo pomembna zadeva, zelo malo pa se govori o njej. Najprej mogoče samo tem dejanski lastniki, stvarni lastniki, sej po moje jasen termin, ne? Gospa gostja, kapitka. Dejanski lastniki, stvarni lastniki pa to, a moram to kaj pojasniti? Ne, ne vem, jaz pravo Se pravi tako, no evo, recimo, vi ste lastnica firme, nekje, kjerkoli, nočete, da se ve, da ste vi lastnica firme, zato tja postavite nekoga, ki je formalno lastnik firme. No, in vi ste pri smeri dejansko oziroma stvarno lastnico firme, ne? In za te podatke gre. Torej, nedavno, po razkritih panamskih in rajskih dokumentih, so evropske, pa jaz sem res to glasna, so evropske države, odprle te, naredile, torej oblikovale in zasnovale in objavile registre stvarnih lastnikov. Potem so se pa luksemburški podjetniki, nekateri, zbunili in se pritožili na luksemburški register, na kar so se naprej pritožili na Evropsko sodišče, češ da jim je kršena zasebnost. Ker ne morejo pač nemoteno poslovati praktično prek davčnih oaz, zaradi tega, ker obstajajo registri stvarnih lastnikov. In sodišče, ne bodi len, je seveda potrdilo in se strinjalo s tem. In zdaj imajo vlade po vsej Evropi velike težave, kaj narediti z registrom stvarnih lastnikov. In zelo, in nekatere države, vsaj ene šest, mislim da, članic, Luksemburg, Cipr in Malta, so Avstrija, so že zaprle dostop javnosti do teh registrov in to se je zgodil bliskovito, po moje, v enem do dveh tednih. V Sloveniji še ne vemo, kje smo in kaj smo. Mogoče niti ne vedo, da imamo register stvarnih lastnikov, ampak nam se zdi pa ta tema zelo pomembna, ker pač seveda vpliva na raven korupcije v državi, ker prispeva, ker javnostnih podatkov prispeva k temu, da lahko preganjamo korupcijo in da lahko nevladne organizacije, mediji in drugi predstavniki javnosti v bistvu dobijo informacije, ki jih potrebujejo, so da lahko izvajajo nadzor nad centri moči. Tako da mi smo zato sklenili, da bi malo danes o tem govorili. Jaz sem morala to predstaviti, Klara bo pol ideje za naprej. Ne? Ja, v bistvu imamo problem, no, zato ker, kot rečeno, vemo samo neuradno zaenkrat, kaj se dogaja, uradno še nič ni znano, noben medij o tem ni pravzaprav poročal, razen nas, v eni novici. In mene zelo skrbi, da v bistvu ni zavedanja sploh o tem pri nas in da kljub nekaterim dosežkom v zadnjih letih na področju odprtih podatkov, registrov in tako naprej, smo zdaj začeli nazadovati. In pač ja, ne vem, kako bomo opravljali svoje delo, če bodo vsi lastniki lahko rekli, da je tam še stvarni lastnik, ki pa seveda ni informacije javnega značaja. In smo malo v kavlju, kavel 22, to je kaj. Ja, in ne vemo čist dober, kako ravnati. A imate morda vi kakšne ideje, kaj bi zahtevalo države, a bomo poslušali sodišče, ali bomo, na kakšen način lahko sploh to rešimo. Moram reči tudi, da Evropska komisija še ni sprejela zavezujočih kakšnih navodil glede tega. Saj ne, da bi jaz vedla, mislim, da ne. To se še čaka, tako da lahko naši še vedno rečejo, da kar čaka Evropsko komisijo. Ampak vsem, čeprav je to taka dost marginalna, pa ne preveč seksi tema, nas je zanimalo, kaj o tem misli javnost. Torej predstavniki javnosti pridejo k nam na obisk, tako da če ima kdo kakšno mnenje o stvarnih lastnikih, ga bomo z veseljem slišali. Evo, živo, spet jaz. Jaz seveda, jaz bi zelo podpirala, če bi bil tak register javno dostopen, glih zaradi zmanjševanja tveganja korupcije, ki pa kot vemo v Sloveniji, jo je kar nekaj preveč. Ne bom rekla, da je zdaj grozen, treba je percepcija korupcije v Sloveniji višja kot dejanska korupcija. A ja, kdo je to? Drago Kos. A res? Večkrat že, ja. Dajmo Drago
tako sekal. Nam je na pravni fakulteti razlagal, pa poje še kazal ne te grafe in je bila kar dosti razlika. Mi bo tako zanimivo, kako mi pesimistično razmišljamo o svoji družbi. Po drug stran pa sodba Evropskega sodišča ima neposredni učinek. Niti ne rabimo v Sloveniji, ne rabimo v Sloveniji čakati na Evropsko komisijo, kakor je meni znano. A ja, pa ne. Ne, ampak recimo imamo tudi direktivo, ki zadeva sankcioniranje posameznikov, ruskih podjetnikov, podjetij in tako naprej, če se država ne izvaja pri nas, razen banke, upam, da izvajajo, ker pa morajo pa že po drugih direktivah, ampak pri nas se ne izvaja. Mislim, ne vemo, ker mi, ko smo se s tem ukvarjali, so nam odgovorili, da pač nimajo, recimo na zemljiški knjigi, nimajo neposredno v zakonu osnove za to pristojnosti, da bi lahko ravnali sami od sebe, ampak morajo, torej ne morejo kar po uradni dolžnosti, tega nimajo. Direktiva pa pravi, da je premalo natančna, ne vem kaj, skratka, ne. Če smo to direktivo spregledali, ne, potem lahko tudi sodba Evropskega sodišča, po moje, ali kaj? Ne, no, to ne pomeni, kar malo zavrelo glavo, no, ne. Fora je, da direktivo treba še prenesti v naš pravni red, ne, sodbe pa ne rabimo. Je pa pri tem upravo EU, ki je vedno tako nasplošno napisan, megleno, je pa zmer potem ta nek del, ki se država malo odloči, a bo upoštevala ali ne. In tle ima Slovenija nek prostor, da se lahko tudi tako odloči, pa to še obdržimo, ampak kaj meni v bistvu pa skrbi, da bi pa Evropska unija se enkrat odločila, zdaj bomo pa mi tole trdno upoštevali, potem pa država lahko pa še finančne sankcije. Tako da to je zbi tista razlika med moralo pa pravom, a ne? Ampak to bi bila pa res bizarna situacija, da bi pač uvedli finančne sankcije za zato, ker ima država odprt registr. Ja, sem to Evropska unija, to tukaj ni logike. Žal. Evo, to je bil moj cinični pogled Evropsko unijo in pravo EU. Hvala. Ja, skratka, sodba je tukaj, ene države so, kot je Anuška rekla, takoj prenesle in zaprle. Pri nas ne vemo še, kaj se bo zgodilo. Organizacije z področja boja proti korupciji in za transparentnost so napovedale, da ne bodo odnehale, tako da se bodo borile proti temu, da bi izpostavile odprte registre. Si nekaj še? Ja, nekaj sem še pozabila. MCAT še je, ne? Sicer piše, da ne bi bile, da ne bi ostali v tej sodbi, da podarjajo, da imajo mediji in recimo civilna družba legitimen interes po teh podatkih in da naj bi obstajala potem pozneje neka možnost, da bi morala obstajati možnost, da na zahtevo pridejo do teh podatkov, kar je problematično z več vidikov, naprimer iz tega, da bi moral novinar pojasnjevati, zakaj nekaj rabi, ker to zaenkrat mu še ni treba in je tudi v neskladju s tem, kar mi počnemo. Drug problem je pa ta, da v bistvu... Problem je legitimni interes, ki je v več državah različno interpretiran. In recimo v Sloveniji je legitimen interes, primer, kar zadeva pogodbe v zemljiški knjigi, pomeni notarja, lastnika in odvetnika od lastnika oziroma kupca. Novinarji ne prijemo pa legitimen interes. Tako da spet bo vprašanje potem implementacije, kaj se bo zares zgodilo. Načeloma v teoriji ta možnost obstaja, ampak jaz, ne vem, kot ste rekli, da je bilo hecno dobiti sankcije, mislim, da bi jih sankcioniral, ampak dvomim, da bi zares kdo sankcioniral zato, ker ne objavljajo podatke o stvarnih lastnikih, zaradi tega, ker gre to vendarle na mlin gospodarsko-političnim elitam, ki uporabljajo razno razne prijeme za to, da se ne razkrivajo v raznih registrih. Ne? Tako da je malo protiproduktivno, no? Recimo, pričakovati sankcije za kaj tazga. Jaz mislim, da bi lahko sankcije prej pričakovali za zadeve, ki Evropsko unijo neposredno zadevajo. Ne toliko transparentnost poslovanja, pa bojo proti korupciji, no, tako nažalost. Ok. Od precej težke teme,
a gremo še malo težji. Jaz bi vas pa vprašala, mogoče da vam zaključimo z registri, ne? Kako kaj spremljate medije, kje smo oštro na vaši medijski dieti, kaj, če sploh je, kaj konzumirate, kaj vas veseli brat, kdaj berete, koliko berete, zakaj ne berete, a uporabljate družabna omrežja, kje nas najdete? Gospa, boste vi povedali? Ja, jaz vas najdem na Facebooku, ne preberem vsega, moram priznati, ker zato, ker veliko stvari berem, pa ne pride vse na vrsto. Ja, ste mi pa zanimivo, zato sem tukaj. Ne. Pa, ker sem že malo nad novinarstvom obupala, kar pišajo ostali mediji, pa za ne enkrat bi rekla, še ne bila kredibilni, da ste mi vi. Zato... No, ne. Ni treba. Tok ne kratko. Ok, hvala. Kaj vas zmoti pri medijih? Niso profesionalni. Ne? To se pravi, točno veš, če boš odprl to stran, v katero smer bojo pisali, za koga dobro, pa za koga slabo. Aha. Čist. Če se gremo politiko, pustimo ostale teme, ampak pri politiki pa ja. Ne? Če, ne vem, se sploh Pop TV, da dam, ne, za primer, mislim, hec. Sploh ne vem, kaj narečem, ne. Sprašujem zato, ker mi pač smo novinari, pa imamo svoj kodeks, pa velik delamo na tem, da poskušamo ohranjati, razvijati in tudi nadgrevati profesionalne standarde. In drugače gledamo na to, no, in mi je zmeri zanimivo slišati, kako, če uporabim Klarino besedo, uporabnik, kako uporabnik percepira, a ne, take reči, ki jih mi dosti hitro vidimo, tako pa parih odstavkih že vidimo, koliko je ura, ne, tako kot vi zdaj pravite, zato me zanima, no, ta vaš pogled. Jaz mislim, da je tudi malo generacijsko pogojeno, ne, če gledamo starejše, te so televizija, kaj reče televizija, to je, ne, ok, fertik, in da tukaj se ostajo. Mladina, ponam rekla mladina, te ta mladi, tvojih let, 23, pa tako, večina ime vse, ne spremljajo toliko. So pa cvetke, ki tudi spremljajo pač medije. Kar je pa umestna populacija, je, mislim, ne moreš segmentirati pa dati vse v isti koš, ne. Ampak tisti, ki se zanimajo, tisti mislim, da opazijo, da ne, tole ne je v redu, kar se zdaj dogaja v Sloveniji, kar se tiče medijske krajine, točno se ve, kdo je lastnik, katerih medijev, v katero smer gre, pa ne bo to za leve ali pa za desne, vse je čisto vsejeno. No, na desne je malo fuč vsejeno. No, tam so samo besede bolj ostre, pa ne, tako... Ja, tam gre bolj na harta, ne, tukaj levi so pa bolj prefrigan, tako bom rekla, ne. Kot desni, sam da imajo lepši obraz, ne, tako bom rekla. Bolj človeški obraz. In zato mogoče tudi ljudje lažje konzumirajo, ne, pa posvojijo. Rezultat je pa, mislim, na mene pa isti, ne. Zdaj tako gledam. Ja, lih včeraj sem gledala na Slovenija 1, pa sem pozabila, ker ne poznam novinarja v Dela, starejši novinar je bil. Ja, no, ta se mi je zdel, da je kar v redu povedal, zakaj se gre v slovenski. Mislim, kakšen bi novinar moral biti in upa, da se bo pač to počasi spremenilo. Ne. A tole se snema. ja, v določenih vidikih zagotovo, ja. Ja. Se pravi, ekspert nisem, ne, nisem ja. Iz novinarskega področja, ampak tako, ko spremljam, ne. Mislim, jaz... ne, pač ustrinjena sem se v tem vidiku, on je predvsem to poudaril, da mora novinar spraviti ven stvari tudi takrat, ko mu niso všeč. Tako osebnostno in kaj se tiče njegove morale, ne, in tukaj se absolutno strinam, ne, na to se mi zdi, da pozabimo in včasih, ne, včasih, pač, da pozabiš na svoj nek vrednostni mindset, ki ga imaš kot človek, ne, da pač, ko ti nekaj ni všeč osebnostno kot, ne, človeku, ampak veš, da drži, pač to kažejo vsi dokumenti, pač moraš, je treba to objaviti, ne, kljub temu, če ti, mislim,
ta približek, oziroma najboljši približek resnice ni všeč. Ne? Pač, če ti ni všeč, da je, ne vem, se je število nezakonitih migracij pač povišalo, je pač treba to tudi povedati. Ne? Mislim, žal, ne? To tukaj sem se strinjala. No? Tako. Gremo kar malo štafetno naprej. Malo štafetno naprej. A lahko še jaz nekaj sam povem moje medijske diete. Absolutno. Kar rada o tem govorim, ker se mi zdi, da je tole, v tem letu pa to res ratel nekaj pomembnega, nekaj, o čemer se moramo več pogovarjati. Evo, jaz priznam, jaz sem un človek, ki to gleda RTV, da porab cel prispevek, ki ga moja družina plačuje. Ja, pa tako bom rekla, v zmerku imam nek tis čus, ki ga treba zapomniti, ne vem, čakaš na blagajni, ki si peti v vrsti, zmer, MMC odpreti, tudi ko pijem domov, pa treba tako malo počiti z možgani, MMC berem, na faksu, ko predavanje postane bedno, MMC berem. Priznam, žive televizije, tako kot je gospa že malo omenila, žive televizije, se pravi v živo, jaz zelo malo še pogledam. Tudi jaz gledam sicer informativne oddaje, ampak vedno za nazaj, ne vem, odmeve v polnoči in podobno. Pač, si pač prilagodil, če ste tudi pa še fajn nekaj reklame, v kaj preskočeš, da, zelo, da si bolj učinkovit, a ne. Jaz imam res pohvaliti ta RTV 365, da se zdaj reče, ker gledam tudi oddaje za nazaj, tudi oddaje iz let preden sem se jaz rodila. Recimo, ko sem imela spomlad COVID, sem pogledala vsa soočenja za državnozborske volitve od leta 90 dalje. In je zelo zanimivo, ker vidiš, kako se kandidati drugače začnejo obnašati in kako se novinari drugače začnejo obnašati. Bo kakšna primerjalna analiza sledila? Ja, nema, da slišem. Recimo, če začnemo čist iz leta 90, itak one dva novinarja, ki sta to imela, nista čist vedela, kaj bo, ampak kako je bila debata na nivoju, ni bilo groznih besed, ni bilo skakanja v besedo, pa so imeli tam, ne vem, 15 ljudi okoli. Zelo tako vsebinsko je bilo in potem pogledaš, ne vem, soočenje, ki so jih imeli mi letos na konc, tako, ker spoh ni bilo nič vsebine, pa sam lajanje drug na drugega. Pa ven so šli, ja. To je mene res presenetilo, res je bilo vsebinsko, tako tudi jaz sem videla, aha, ta se zauzema za to, za vsega kandidata bi lahko povedala, zakaj se zauzema. Danes pa pač po moje, če bi res pač Marsov spadla kaj v Slovenijo, tako, ja, ne vem, zakaj se kdo zauzema. Pač ni te vsebine, veš. In sicer jaz pač še to glede vloge medijev. Meni se zdi vloga medijev pač ful pomembna glih zato, da ti ugotoviš, kaj se v svetu dogaja. S tem, kaj je RTV ukinil te zunaj politične vdaje, se pri meni ful videl, da ful manj vem o zunanjem svetu. Vsi kdaj ga še Guardian preberem, ampak ni pa to, ko vsak teden ti dobiš nekaj brez, da bi bilo tebi se treba pomatrati nekaj poiskati. Pač na pladnju dobiš in si na tak način obveščen. Poti je globus, recimo, ja. In kaj pa druga stvar, ki jih tudi vidim pri medijih, jaz nobeno medijo več v polnosti ne verjamem, a ne? Zmer ti o neki novici preberemo različne medije, pa si bomo malo ustvarjali sliko, pa tako kritičen pogled. Zdaj ne vem, a je to ful naivno od mene, da pričakujem od enega medija, da mi bo povedal resnico, a medij to resnico sploh lahko zajame. Ja, tako je Katarina prej rekla, mogoče največji približek, ne? Ja. Mogoče se o tem treba več pogovarjati. Ali javnost dobi najboljši približek resnice, to je v bistvu vprašanje. Mesliti, da je ful grozen, da smo prišli do tega, da imamo mi projekt za preverjanje informacij, ki so objavljene v medijih. Meni se zdi grozen, da to imamo, ne? Ker to pomeni, da novinarji ne delamo več svojega dela, če je to potrebno. In da ne vemo, kdo jo potem informira, če meni ne gleda, kdo informira, ne vemo, kdo nas informira. In tudi tako približno, kot če bi, ne vem, moral v bistvu, ne vem, kirurg bi te operiral, pa bi šel pa domov, že operiran, zašit, pa bi šel preverjati na Google, če je v redu zašit, pa če ti je ta prave stvari zvezo skupil. Mislim, ne, približno tako je to. Mene boli, da se ljudje ne more več zanesti na nas. Tako, to.
Ja, jaz imam res težave s tem, zato pa je veliko število medijev berem, da nekako si sliko ustvarjam. Pa zdaj pa še tretja stvar. Jaz sem nekako sama pri sebi začela opačati, da sem začela kategorizirati medije. Ko preko me te bolj profesionalne, ko preko nekaj štejem, recimo neovičarske portale, ko berem. Sem spadajo MMC pa N1, pa imaš tiste rumene, to je 24 ur, ko se začnejo z znana Slovenka in potem bereš in ne veš, kdo je to. Potem pa še vnesi pravim Looney Tunes portali, to so pa Nova 24. To pa, ko bereš takrat, ko se pretmal na svoje, pa to odpreš. Ja, to, ko so pa predavanja res bedna, pa začnem to brati. To je pa, moraš biti in domov za to brati, ampak je ful zabavno branje. Isto iz Kdo vam laže oddajo. To je super zabavno oddaja, dajte kdaj gledati. Evo, tu sem hotla izpostaviti. Na vrsti, ki je novo došli gost, Mogoče sam, tukaj se pogovarjamo o medijih, ne? Pa kuhanček nas čaka, pa malo nas že zebe, tako da bomo hitro končali. Ampak mogoče, kaj berete, kje iščete informacije? A boš še? Če sploh, ne? Sej pač ni napačnega odgovora. Novinari vedno rečemo, da so sam slaba vprašanja lahko, ne? Tako da... Ne, ni slabih vprašanj. Ja, zdaj sem malo zaprkno, ampak nisem ga htela spraviti v zadrego, ampak nisem trenutko pač, ja. Torej, pač vsak odgovor bo promenjen. Ti malo spreminjamo pravila, izjemamo. Jaz se isto strinjam, no, da pač, če bi rekel, da obstajajo kredibilni mediji pa zabavni program, se mi zdi, da je jasno, kaj od tega je zabavni program. Če pa hočem relevantne informacije, grem na MMC, valjda. Zdi se mi pa ja, da je zelo malo še informacij iz tujine. Ne vem sploh, koliko so verodostojne in kako lahko to preveraš, ker sploh zdaj z aktualno ukrajinsko situacijo se mi zdi, da so tudi strani blokirane, jih ne moš preveriti nekih trditev. Tako da zdi se mi vsekakor super, da obstajajo portali, kot je vaš pa to, ampak je žalostno, da jih potrebujemo. Hvala. Hvala lepa. Ok. Tudi to rabimo, da nam malo tako na dušu potihajo. Kar. Samo še to, mislim, medije se morajo zavedati, da kreirajo javno mnenje. Ne. In to je odgovornost. Ne, to je ful odgovornost. In da zavestno nekateri novinari v članki zavajajo, skrivajo resnico, to mi je pa katastrofa. Ljudje so zavedeni. Prav, ja, žal so take in drugačne prakse, tako da ja. Ampak mogoče pa na mladih svet stoji. Ja, upam. Mene res zanima tako, kakšen je razkorak med idealiziranim novinarstvom, ki ste ga imeli v glavi, prej ste šli na faks, med idealiziranim novinarstvom, ki ste ga imeli v glavi, ki ste si ga predstavljali med tem, ko ste bili na faksu in zdaj, ko no, vsaj nekateri počas lezete z faksa, oziroma že imate neke konkretnejše izkušnje v medijih. Kakšen je razkorak? Ja, zdi se mi, da je najbolj ta razlika, vse jaz sem naučila, da ko dejansko, ker ti na faks govori, ok, ja, če to na tako narediš, ali pa ne, če se nekaj zmodeš, boš renos skupaj tako, ampak ker pa dejansko v praksi pride do tega, ne vem, si postavljam pod neko situacijo, kjer ne smete to, ne bom rekla, prizadeti preveč, ampak moraš se znati na to odzvati tako strezno glavo, kar recimo se mi zdi, da lahko sem s prakso pridobiš, ne vem, če ti nekdo o tem govori. Ali pa najbolj to, da poznaš, ko izkusiš to na lastni koži. Pa zdaj ne bom rekla, da sem delala grozne napake, ampak ne vem, včasih bi recimo lahko več časa porabila za kaj, ker ga pa pač ne, da ga nisem hotla, ampak je vseeno še zmer nek časovni pritisk in pač tega moraš tudi zasledovati. No. Predvsem bi rekel, da kar način na faksu je,
In ta razlika, kar sem potem doživel v praktičnem delu, je, da ni tako črno-belih nekih konvencij. Okay, imaš neka splošna pravila, ampak vsak medij ima pri delu nek svoj pristop dela, ki se lahko tudi nekoliko razlikuje od samega teoretičnega zapisa, ki tega bo dala na predavanju. Ja, jaz moram priznati, da nisem imel nikoli neke idealizirane podobe o... In tudi se pač ta podoba ni spremenila, sem malo bolj realna je ratala, pač odkar sem na oštro, odkar spremljam medije kar redno, samo vidiš, koliko je slabo. Je tako, lepo povedano. Ja, jaz se kar strinjam tudi sama tam, jaz tudi nisem imela neke idealizirane podobe novinarstva. Zato, ker so mi govorili, da ni ne gre na novinarstvo, ker tam pač... Ni denarja. Med drugim ni denarja, ampak to pustimo še, nismo še tam, da bi lahko to trdila. Ne vem, dolgi delovniki, da ni resnice in tako naprej. Edin, mi je pa ful zanimiv, ker na faksu, pa tudi kul se mi vidi, da vsi v družbi stremimo k temu, da bi pač govorili ali pa brali ali pa pač poslušali resnico. In pol, ko enkrat dobiš izkušnjo, jaz sem jo dobila z nekega medija, kjer je pač v igri tudi velik denarja, sem pa tako, me je pa tako malo udarilo, no, da pač kjer temu, da nas uči, to na faksu učijo, da bi mogli pač postaviti resnice na prvo mesto, pa je pač ne vsi, no, tako da to je bilo. Kaj pa je bilo na prvo mesto? Je denar. Denar za informacije? Ne. Ali oglasi? Tako, ja, oglasi pač. Komercijalen namen. Komercijalen. Različne izkušnje, tako da se pol znaš na tam smo lažje bilo. Pa mu slediti, pa odabrati in poslušati. Ok. A smo se mi zdaj zaslužili tega kuhančka? Ja, ne vem, kukaj meni zebe. Ja, mislim, da me že zebe vse, tako da, dajmo še žrebat moramo, ne, če se nam otam preden ga dobimo, tako da kličem Majo. Čak, da vidimo. Vsi kozarči dobijo. Jej, pa najmeš, da vsi dobijo in to ležilno nagrado in vino. To je, vsaka srečka dobi. To je, vsaka srečka je dobitna srečka. Kaj, vi itak dobite, kaj ste ekipa? Ne, pa samo što, da vsaka zmaga dobi, to je tu ne pravare. Ja, no vidiš, sicer smo jih par nateknili, ker smo jim dali bon, da je tukaj za stol kuhano vino, na kar so prišli sem. Se dobili prazen kozarčuk, v katerem piše lažna novica. Novi sam zavaja. Zavedali smo jih, ne? Ampak niso vedeli, da je vsaka srečka dobitna. In s tem se... Kaj? Ja, dvojno smo zavajali, ampak na konci je konec dober, vse dobro, ne? Ja, tudi. Berite oštro.si, hvala za obisk. Podprete nas lahko, naročite se na naš novičnik, mi smo tukaj z vsemi, se bomo radi pogovarjali. Tu čem raz delali v novem letu naprej. Tako da, ajde, gremo na kuhančka. Ajde, hvala.